Papež Frančišek je pred opoldansko molitvijo 7. junija spregovoril o prazniku svetega rešnjega telesa in krvi, katerega zunanjo slovesnost smo obhajali prav ta dan. Navezal se je na evangeljski odlomek zadnje večerje, kjer Jezus posveti kruh in vino. S tem dejanjem kruh ni več le telesna hrana, ampak je v njem prisoten Jezus sam med svojimi verniki. Zadnja večerja je po papeževih besedah cilj vsega Kristusovega življenja, ni le napoved njegovega trpljenja, ampak tudi povzetek vsega njegovega življenja, ki je bilo darovano za odrešenje človeštva. Zato ni dovolj reči, da je v Evharistiji prisoten Jezus, ampak je treba videti v njej tudi prisotnost darovanega življenja in postati del njega, je dejal sveti oče. Ko namreč prejmemo ta kruh, smo združeni z Jezusom, vstopimo v občestvo z njim, prizadevamo pa si tudi za občestvo med nami in za to, da bi naše življenje preobrazili v dar, še posebej za najbolj uboge, je poudaril papež. Zato ima po njegovih besedah praznik povabilo k solidarnosti, saj nas vabi k spreobrnenju, služenju ljubezni in odpuščanju. Isti Kristus, ki ga prejmemo v Evharistiji, nam prihaja naproti tudi v vsakdanjih dogodkih. Najdemo ga v revežu, ki steguje roke, v trpečem, ki prosi pomoč in bratu, ki si želi naše pozornosti in sprejetosti, je v vsakem človeku, tudi v najmanjšem in nezaščitenem, je dejal papež. Če sprejmemo Jezusovo telo, po besedah svetega očeta ne moremo ostati brezbrižni pred tistim, ki nima vsakdanjega kruha, prizadevali pa naj bi si tudi najti širše strukturne rešitve zanje. Tanto da essere chiamata Gerusalemme di Occidente.